Čevljarski most na Ljubljanici. Most stoji na reki Ljubljanici. Govorimo o arhitekturni mojstrovini arhitekta Jožeta Plečnika. Stoji na mesto, kjer je v srednjem veku stal lesen most. Most je bil prehod ali povezava med starim trgom in novim trgom. Leseni most so nadomestili z železnim mostom, ki pa je bil postavljen leta 1867 in prestavljen leta 1931. Postavljen je bil sedanji most, imenovan Čevljarski most. Deluje kot podaljšek Jušićevega trga, saj je bil most mišljen kot podaljšek Jušićevega trga. Širina mosta v tisti čas, govorimo o letu 1932, ni bilo potrebe. Širina mosta je bila mišljena kot pokrit trg, o tem dejstvu govorijo kandelabri. Ideja se ni uresničila in stebre so predelali v kandelabre. V srednjem veku je most služil kot klavnica. Nepotrebne ostanke so zmetali v vodo in voda je odnesla. Poznajo so bili na mostu čevljarji. Čevljarji so imeli v majhnih kioskih svoje delavnice in so prodajali čevlje. Zelo zanimivo zgodovino ima železni most, imenovan Hradecki. Most so prvič predstavili leta 1867 na drugo lokacijo. Lokacija je bila še vedno na Ljubljanici. Dobil je grozljivo ime. Mrtvaški most. Prvotno ime Hradecki, ki je po županu, ki ga je dal postaviti. Mrtvaški most je stal pred kliničnim centrom. Bolj natančno pred mrtvašnico. Strokovno bi rekli prosekturo. Zato je dobil to ime. Danes stoji v Trnovem pri sotočju Gradaščice in Ljubljanice. Govorimo o Kovinskem mostu. Konstrukcija je sestavljena podobno kot Eiffelov stolp. Most je trenutno brv, namenjena pešcem za prehod reke v Trnovem. Zadnji most ali mesarski most je najnovejši. Zelo zanimiva je njegova lokacija. Postavljen je med Tromostovjem in Zmajskim mostom. V Plečnikovih kolonadah na mesto, ki ga je mojster predvidel, so postavili ta most. Ograje so polne ključavnic in lahko govorimo o mostu zaljubljencev. Znameniti Šuštarski most, včasih imenovan tudi Mesarski, je razvojem mesta iz lesenega preko Kovinskega postal betonski most. Tako se je uresničila še zadnja Plečnikova ideja o mostu na reki Ljubljanici.